Imam eno zelo zanimivo informacijo za vas. Kako lahko zaslužite za izdelke nekoga drugega, ki jih vi samo priporočate in v bistvu kupite, ko jih naročijo vaši kupci. Živjo, sem Jure Janc in prihajam iz Ljubljane iz čisto preproste družine. Rad bi vam pokazal preverjeno metodo zaslužka preko spleta, kjer lahko tudi vi hitro začnete služiti in delo opravljate od kjerkoli po svetu. Kliknite na spodnji link in se prijavite na brezplačni spletni webinar.